33. krog prve lige Telemach je prinesel poraz v Fazeneriji. V drugem polčasu nismo uspeli realizirati svojih priložnosti. Vravo je do zmage prišel po strelu Martina Kramariča v zadnji sekundi tekme. Tekma z malo priložnostmi oziroma malo streli v prvem polčasu se mi zdi in smo vedeli, da bo pač tak tip tekme, da bo odločala koncentracija, okay, energija v drugem polčasu, prekinitev, proti napad enih ali drugih. Ja, razočarani smo, neverjetno, ampak poraz se od poraza razlikuje. Če ti odigraš takih tekem ali pa takih polčasov, ko jih daš skupaj v seriji tekem, ja, potem po nobeni statistiki ne moreš biti neuspešen. Se pravi, tukaj, kar se tiče naših igralcev, pristop pravi večine, odnos, borbenost. 3-4 so igrali tudi pod blokado, se pravi, so tvegali svoje zdravje, lahko bi pobegnili, šli so se pa boriti, tako da to je bilo dobro. Zdi se, da so tudi nasprotna vrata na nekaterih pomembnih tekmah kot zakleta za nas. Če v seriji tekam, potem tudi ne bo zakleta mreža, če bomo v seriji tekam takšni, kot smo bili recimo drugi polčas. Plus koncentracija 95 minut, da ne obračamo hrbto v ključnem momentu, da odšprintamo, da še tisti en zadnji faul ali pa karkoli naredimo, to moramo imeti. Kaj je trener še pogrešal pri svojih varovancih? Mislim, realizacije. Mi imamo kakovost. Naši napadalci imajo kakovost, da take stvari po domače povedano spakirajo. Zdaj pa razlogi so pa verjetno druge, tisto, kar sem že prej omenil, da pač nogomet je na koncu zelo pošten, ne? In ti na dolgi rok da in vrne tisto, kar gradiš. In se pravi, mi se moramo zakopati v delo in nič drugega. Naslednja tekma je že čez 2 dni, ko gostujemo v Mariboru.